No, veseli me, ker je v zadnjem času na vladi prevladalo prepričanje, da je gradbeništvo perspektivna panoga v Sloveniji in zato se z njim ukvarja kar nekaj ministrstev. Veseli me, ker je tudi danes tukaj ministrstvo za javno upravo, ministrstvo za gospodarstvo, ministrstvo za infrastrukturo, tudi ministrstvo za delo je tukaj prisotno, tako da bi lahko ocenil, da je to sodelovanje kvalitetno in predvsem, da vzbuja optimizem, da bomo gospodarski val na tem področju lahko koristno izkoristili.